Na televiziji Veseljak smo se že drugo leto lotili čudovite akcije zbiranja daril za socialno ogrožene družine oziroma za njihove otroke in na Zvezi prijateljev mladine ste se že drugič z veseljem tudi odzvali sodelovanju. Veseli december je vedno vesel tudi za nas, predvsem zato, ker lahko s pomočjo vas in ostalih dobrodelnih ljudi osrečimo zelo veliko otrok. To je pomembno, ker ugotavljamo, da je ne glede na gospodarsko situacijo v Sloveniji še vedno živi pod pragom revščine 49 tisoč otrok in to je zastrašujoče. In ta številka se je, kolikor vem, tudi dvignila letos? Ta številka se je dvignila za 3 tisoč otrok. December je pa še posebej tak čas, ko je ta projekt še posebej izpostavljen. Seveda, posebno zato, ker mi želimo decembru otrokom prinesti malo dobre volje, prijetnih praznikov in seveda ne samo zvezkov, knjig, šolskih potrebščin, ampak tudi malo razvedrila, se pravi kakšne igrice, družabne igre, spodbujati otroke, da se čim več igrajo, da grejo v naravo z žogami, z različnim materialom, ki ga dobijo. Kdo vse lahko sodeluje, recimo naši gledalci in gledalke, da bodo vedeli, da tudi oni lahko pošiljajo darila, a je tako? Seveda, vsi, ki imajo kakršnokoli željo po pomoči, se pravi, da bi nam pomagali, lahko pripravijo darila, nakupijo in na darilo naj seveda napišejo, za koliko starega otroka je to, ali je to za 2-letnika, ali za 5-letnika, ali je to za pubertetnika in naj pri tem tudi prilagodijo nekoliko vsebino. Pomembno pa je tudi, da povemo, da se naj tudi tisti, ki potrebujejo oziroma si želijo daril za svoje otroke, da se tudi oglasijo, javijo. Seveda, moram pa povedati, da pri tem nam pomagajo šole, pomagajo centri za socialno delo, nekateri starši se sami obrnejo na nas, sicer ne neposredno na Zvezo prijateljev mladine Slovenije, ampak na društva, ki delujejo v posameznem okolju. Starši naj kar poiščejo sedeže naših društev in naj povejo, da rabijo pomoč, zagotovo jim bomo pomagali. Otroci potrebujejo pomoč in vam povem, da ko jih obišče naš dedek Mraz, ki mimo grede letos praznuje 70 let, zagotovo vidiš tiste iskrice v njihovih očeh, ki jih je zelo težko opisati, ampak ko jih vidiš, je to nekaj najlepšega. Jaz upam, da vam 19. decembra pripeljemo čim več daril. Najlepša hvala in seveda upamo tudi mi.